prosim. Dobar dan, sam Dubina gospoda, javljam se Jančo. Ja, pri telefon. Me veselija, idem na pečan čukaj. Iz Vespika si, eno izjavo bi prosila. Lepo pozdravljen. Pozdravljen. Zdravo se sprehajam po naši obali, kolikor jo je pa še ostalo. No, me veseli, torej hodite... Vidim na Piranski zaliv in nič obetavnega. Aha. Ja. Se vam baja srce? Sem hotel iti plavat, pa se nisem odločil. Zakaj ne? Ker se bojina bi tam notri srečal pahorja. On je danes čisto povsod. Se ga bojite? A bojim se, da mi nikoli ne da odgovor. Zato se tudi verjetno ni nikoli poročil. Kako, kaj mi? Ker se nikakor ni mogel odločiti, da ali ne. Aha, aha. Mislite, da je v tem težava? Mislim, da ima veliko težav. In mislim, da ste vi zelo nadležna oseba. Vas bi tudi bilo potrebno dati v kakšen postopek. Drago kos bi moral stvar urediti, pa ni. Jo, gospod Jaža, vi mene sploh ne poznate. Ni res. Mi imamo vse kopije. Mi smo vse sfotokopirali. A res? Pozabila. Kaj ste pozabila? Mi smo vse sfotokopirali. Kaj pa? Dokazi govorijo sami zas. Torej so arhivi Udbe pri vas? Na vašem sedežu? A to vam pa žal ne morem odgovoriti, ker potem bo jutri v vseh medijih. Mi smo prvi in bomo ostali prvi in mi se bomo vrnili nazaj na oblast in takrat bo tudi za vas boljši. Aha. Gospod Jaža, kaj porečete v tem, da danes gospod Tahovnik zapustil zares? Ja, mislim, da je to njegova prva pametna odločitev. Aha. Lahko noč. Lahko noč. Hvala.